veselje. Dober dan. Evo nas. Jadnik je še za podpisati. Polonca, ravnokar se je zgodil velik trenutek za Ormož in okolico. Koliko cepiva, za koliko ljudi, koliko enot je bilo pripeljanih? Ja, veseli smo, da je cepivo prišlo tudi v naše konce, da bomo lahko pocepili varovance najprej Doma starejših občanov Ormož. Dobili smo 55 odmerkov cepiva, to se pravi za 55 stanovalcev, če bo kaj ostalo, pa potem tudi zaposlene z centra starejših. To pomeni, da se ne boste nič obotavljali, kar takoj torej greste s cepivom na teren. Ja, počakamo še našo doktorico, dr. Simoničevo, potem pa gremo najprej v center starejših občanov Ormož. Kaj to pomeni ta današnji dan, ta zgodovinski trenutek, kot ga imenujemo, za Ormož in okolico? Ja, seveda si želimo, da bi vsi naši stanovalci, bližnji sodelavci nekako ostali zdravi, zato je to ena velika stvar za nas, predvsem za starejše, ker so najbolj ogrožena vrsta in ja, smo veseli, da je cepivo pri nas. Kdaj bi lahko dobili več cepiva, kdaj se lahko nadejamo? Ja, konec tedna bi naj že bilo prišlo cepivo za zaposlene v zdravstvenem domu in tisti ostanek zaposlenih v centru starejših, kaj ne bomo uspeli danes pocepiti, tako da konec tedna bi naj prišla druga pošiljka cepiva. Torej najprej starejši, kdo pa bi bili potem tisti, ki se bomo lahko cepili v nadaljevanju? Ja, potem pa pridejo na vrsto starejši, kronični bolniki, ampak za tisto pa še mogoče je malo prerano reči, kdaj točno to bo, sigurno po novem letu. Hvala lepa in uspešno delo. Ja, hvala tudi vam. Gospa dr. Alenka Simonič je doktorica medicine, specialistka družinske medicine. Ja, vseeno kakor vas z veseljem danes pozdravljam, kajti gre za zgodovinski trenutek, ne, za Ormož. Ja, res je, to je zgodovinski trenutek za Ormož, za celi svet, za celi planet. Pravzaprav danes se začenja konec, ne, lahko rečemo, vsej tej noriji, upamo tako, da bo naslednje leto čist nekaj drugega, da bomo v sredini leta dosegli tisto 60% splošno precepljenost in da bomo končno lahko zaživeli tako, kot si želimo. Je to cepivo preventiva ali čemu pravzaprav služi? Kdo so tisti, ki se lahko cepijo? Cepijo se lahko vsi, ki so stari nad 17 let. To je v bistvu preventiva, da ne zbolimo oziroma da tudi, če mogoče zbolimo, ne zbolimo za hudo sliko. Tako kot vsa cepiva, to ni zdravilo za COVID, je pa res namenjeno vsem in tudi res naj poudarim, zdravilo je varno, zdravilo ni nekaj spackanega v pol leta, ampak je stvar, ki je se kot tehnologija pridelave že skoraj 10 let razvijala v določenih firmah, samo virus, konkretni virus je sedaj na novo nekako vpeljan v to, tako da res pozivam vse ljudi, ker je zelo pomembno, da je vsaj 60% populacije precepljene. Pozivam vse ljudi, da se cepijo, sploh starejše, takšne, ki imajo kakršnokoli kronično bolezen. In jaz tudi upam, da bomo v Ormožu in v obeh sosednjih občinah nekako to vzeli resno, odgovorno in se bomo cepili. Vam je morda znano,
Kako bo pravzaprav potekalo v nadaljevanju vse skupaj, po kakšnem ključu se bomo lahko cepili torej v naslednjih dneh, tednih, mesecih? Zadnje neko sporočilo z ministrstva so nam sporočili, da bo vsaki teden prišlo približno enaka količina doz, vsaki teden vedno znova. To je nekje, zdaj je prišlo 55 doz, mogoče bo tudi malenkost več in potem bo to mi bomo po nekem ključu, glede na prijave ljudi, klicali ljudi in jih cepili, ne? Ja. Kdaj pa torej ljudje bodo seveda sedaj cepljeni, bo cepljenje se trebalo ponoviti? Cepljenje se bo ponovilo čez 3 tedne in potem ta odmerek bo potem tisti dokončen. Nekje pravijo, da drži nekje leto dni. Moram pa reči, da že po prvem odmerku se vzpostavi neka večja imunost in smo ljudje že po prvem odmerku nekoliko bolj odporni na to, da zbolimo. Torej, cepljenje se bo začelo, kako je s ceno, bomo plačevali ali bo brezplačno? Cepljenje je brezplačno za vse državljane Evropske unije, tako da nobene težave, nič ni treba plačati. Vse, kar bo treba, se bo moral verjetno vsak prebivalec Ormoža pripeljati ali sem ali pač na neko lokacijo, kjer bomo to izvajali. To bo vse. Veliko uspeha vam želimo pri tem plemenitem delu. Najlepša hvala. Smo res veseli, da smo lahko zraven.